poročilo 12. meseca. V zadnjem mesecu sem delal ogromno vaj z lastno težo. To pa zato, ker doma v bistvu nekako nimam vseh želenih naprav, ki bi jih rabil. Ja, delal sem insanity treninge s pomočjo računalnika in trenerja, video posnetku. Zdaj mogoče bi sam povedal tudi, da to gre v bistvu za en ravno obratni princip od klasičnega fitnesa. Tukaj par minut delaš, par sekund pauze. Par minut intenzivno delaš, spet par sekund pauze. Pri klasičnem fitnesu je ponovat pač ravno obratno. Ne. Zdaj, od teh zahtevnejših vaj z lastno težo sem nekako delal samo osnovne korake. Govorimo recimo human flag, back lever, te zadeve. Delal sem tudi kar precej vaj za stabilizacijo stoje in moram priznati, da se mi je ta kar izboljšala. Udar, potem so bile tu še vaje na TRX traki, tu so v bistvu podobno kot obroči. Kjer ni šlo, sem si pač malo pomagal z elastiko, no, pri nekaterih vajah. Kar fajna ograja. Delal sem tudi poskoke s kolebnico, tudi dvojne, vezati še ne moram, posamezno pa gre. Poskusil sem tudi tako, da sem vmes prekrižil roke, ker parkrat me je kolebnica fajn usekala po hrbtu. Tako mogoče ne moram zdaj vedno v seriji vezati, ampak lahko pa pač vmes z posameznimi prekinitvami. Kaj pa zdaj naprej ne moram. Delal sem tudi precej vzgibe in pa sklece. Zdaj zadevo sem tako nekako obtežil, da sem si dal v bistvu uteži na moje telo. Povečal sem svojo maso, da mi je bilo v bistvu pol, ko sem bil brez uteži, sem bil dost lažji, dost hitrejši, dost bolj intenzivni. Recimo na drogu je to pomenilo, da sem s tem strmel proti masla, pa ne, se pravi vzgib na drog. Zadeva je bila pa taka, da sem delal unga pač z eno roko, pa potem z drugo, kar se je kasneje izkazalo, da ni najboljš, ker me je kasneje začela boleti rama. Potem sem zadevo rajš malo opustil. Kasneje zdaj sem probal tudi že z obema rokama, tako iz nihanja. Manjka mi čist malo, pri tistem prehodu mi manjka češ na smetanji, na sladoledu. Tist prehod še moramo osvojiti po bolj. Pri borilnih veščinah sem delal precej na vreči. Delal sem tudi različne kombinacije po zraku. Sem tudi poskusil z utežmi, se pravi tako, da sem v bistvu težje premikal telo in roke in potem, ko sem dal v bistvu teži z rok, je bila eksplozivnost dosti večja. No. Brat mi je pomagal tako, da sem v bistvu delal tudi na fokusi, različne distance in pa kombinacije. Problem vam je, da v bistvu mežikam z očmi, zato smo tudi vmes delali tako, da me je delo recimo sam direkte, jaz sem se pomogel samo pokrivati po brani. Ena druga ideja tudi zelo dobra je bila recimo, da me nekdo šprica z vodo ali pa s curkom vode in vse, kar moram jaz delati, se pokrivati pa izmikati pa čim manj mežikati. Tudi to smo poskusili in dejansko funkcionira, je ful dobra ideja. No. Pri gimnastiki sem delal skoke na air tracku, mali prožni ponjavi in pa na velikem trampolinu. Ja, v tem obdobju so bili tudi kondicijski treningi pri gimnastiki, kar pomeni, da so bili en teden je bila postavljena vsa oprema, kjer smo lahko nekako vadili na vseh različnih elementih in urodjih. Tudi dvojno sem delal na trampolinu, dvojno naprej in nazaj. Kasneje sem jo tudi prenesel na ponjavo, zdaj bom pa jaz tole gor splezel. Tako, boljš. Kaj sem hotel povedati, kje smo ostali? Ja, dvojno sem prenesel tudi na ponjavo, dvojno naprej govorim. Pristal sem jo tudi na noge že, zdaj kaj se je začel dogajati v zadnjem času je bilo to, da sem jo celo preroteral parkrat, kar je ponavad nisem imel problemov, ker ponavad sem se prehitro odprl pa prestal na rit, tako da zdaj bo treba začeti zadevo malo nekako kontrolirati. Zadevo bo treba začeti kontrolirati, ja. Poskusil sem tudi rondat dvojno nazaj na air tracku. Izid. Bil sem odločen, nisem se premislil, vrtil sem do konca, ampak kljub vsemu sem nekako pristal na kolena. Pol je bil pa pač tako veliki šus, da mi je s kolen odbil nazaj na kolena, na air track. To je bil prvi skok. Načeloma me kolena tukaj niso bolela. Ampak pri drugem poskusu
me je pa pri pristanku na koleno odbilo iz kolen nazaj na kolena na parket. No, na srečo nič hujšega, sam zateče na koleno. Ugotovil sem, da sem bil prenizki, vzel sem si premalo zaleta, pa zaprl bi še lahko dost bolj. No. Mislim, moram se res naučiti rame, kolena potegnem čisto. Kolena potegnem čisto ram. Tako da, pa bo pa zadeva super. Po Bohinjskem jezeru sem želel praviti olimpijski triatlon, ampak žal ni bil čisto popolno olimpijski, ker so bile razdalje malenkost drugačne. Samo plavanje čez jezero in nazaj je bilo 1800 metrov, mogli pa bi biti 1500 metrov. Teka je bilo sicer dobrih 10 km. Medtem ko kolesarjenja je bilo pa malenkost manj kot 40 km. Moram reči, da je bilo plavanje v jezeru bistveno bolj drugačno od plavanja v bazenu. Že zjutraj, ko se je megla dvigala, zdaj sem pa pri vrhu. Zjutraj, ko se je megla dvigala, je bilo tako malo strašljivo. V bistvu niti nisem videl druge strani jezera. Tako je prišel en del hladne vode, pa tople, pa spet hladne. Tako da se mi je v bistvu tudi kar naprej spremenil puls, pa dihanje. In tudi tiste tehnike iz bazena, ko dihaš enakomerno pod vodo, greš ven po zrak, pa nisem mogel imeti glave skozi pod vodo. Pač čist drugače sem mogel plavati, pa mislim čist drugače. Je bilo treba dosti improvizirati. Ampak moram reči, huda izkušnja in s tem pol v bistvu nekako mi uspel. Se pove, da sem pripravljen za polovični Ironman oziroma pol jekleni mož po slovenski. Ja. Triatlon je zajemal 1,9 km plavanja, ki sem ga opravil v Ljubljani. Sledilo je 90 km kolesarjenja do Sevnice. In pa na to še 21 km teka do Krškega. Zdaj pri vsem tem mi je asistiral in pomagal moj brat Žiga. Nudo mi je vse potrebno, kar sem rabil, se pravi hladilna torba s hrano in pijačo. Potem so tudi na rezervno plačila. No, dogovorila smo se pa tudi, na katerih točkah se bomo dobila. Na tistih točkah smo se potem pač nekako uskladila, se dobila, tam sem imel možnost napiti, najest, preobleči, karkoli. Zdaj, celoten izziv je bil upravljen v 7 urah in pol. Moram reči, da sem s tem rezultatom zelo, zelo